Drage Slovenke in Slovenci, spoštovane državljanke in državljani. V tem trenutku se v meni preveva mešanica silovitih občutkov in neverjetne spokojnosti. Redko kdaj sem deležen takega privilegija. Nocoj gre verjetno iskati razlog v izjemnem navdihu, ki ste mi ga kot vašemu bodočemu predsedniku dali za izjemno široko politično podporo. Ta podpora me zavezuje. V njej vidim odgovornost, da kot predsednik republike mirno, zbrano, modro sprejemam presoje v okviru mojih pooblastil po svojih najboljših močeh, da bi upravičil, spoštovane državljanke in državljani, to vaše zaupanje. V tem vašem zaupanju je sporočilo. Sporočilo, da ob vseh kolosalnih težavah, ki smo jim priča, mora obstajati izhod iz njih. In spoznanje, da ta izhod moramo in bomo dosegli skupaj. Eden proti drugemu ne. Eden mimo drugega tudi ne. Eden za drugim, ja. Eden ob drugem, ja. Nič po teh naplavinah 4 let krize ne bo lahko. Vendar so vse te težave premostljive. Kot narod, kot skupnost ljudi, ki imajo različne občutke, različna politična, verska, nazorska prepričanja, ki se zatekajo k različnim identitetam, ki imajo glede sanj o prihodnosti različne predstave, je nam vsem skupno to, da tej skupnosti pripadamo kot posamezniki in da smo se, tako razumem sporočilo vašega širokega zaupanja, pripravljeni kot posamezniki povezati v močno skupnost, da skupaj izidemo iz te krize in sebi in našim otrokom damo vero v prihodnost, ki jo tako zelo potrebujemo. V teh časih ni težko, da je kogarkoli od nas strah, da nas sem in tja sreča malo duše, da imamo mešane občutke glede tega, ali so stvari pred nami sploh rešljive. In vendar, to moram danes nocoj posebej poudariti. Ko sem se s temi vprašanji sam odpravil pred dobrega pol leta med vas, ste me vi ogovorili za upanje. Vi ste me govorili in nagovorili z optimizmom. Vi ste mi dali to vero. Rekli ste, da ne pričakujete, da bomo rešili probleme čez noč. In da so ti problemi lahki in enostavni. Vendar pa, da od politike pričakujete, da je nekoliko bolj složna, da je nekoliko bolj naklonjena iskanju tistega, kar jo združuje. In to ne zaradi tega, ker mislimo različno, ampak prav zaradi tega, da bi lahko še naprej mislili različno, povezali pa tisto, kar je skupno. Vašo široko podporo, spoštovane državljanke in državljani, razumem kot zavezo najprej meni, potem viziji, za katero smo stali skupaj, viziji sodelovanja,
hkrati pa tudi kot zavezo celotnemu političnemu razredu, da v preseganju razlik, ki so presegljive, da v iskanju skupnega, oblikovanju novega, povrnemo vaše zaupanje v to, da smo vaši sposobni in zaupanja vredni voditelji. Storil bom vse, kar je v moji moči, da to storimo čim prej, čim bolj prepričljivo. Časa ni veliko, vendar ga je dovolj za tiste, ki verjamejo v to, da je mogoče doseči nepredstavljivo. Pred pol leta, to sem malo prej povedal, mi je Tanja za razliko od 5 let nazaj dala spodbudo za to kandidaturo zato, ker je dejala, da na nebu ne sije nobena zvezda zame, zaradi katere bi bil lahko prepričan, da bom posegal po njej, če kandidiral. Za razliko od 5 let nazaj, ko se je zdelo, da je bilo nebo prepolno takih zvezd in da bi lahko samo za stegom rok dosegal vse. Zdaj je dovolj tega voditeljstva, te zbranosti, mirnosti in modrosti, da lahko skupaj z ljudmi znova na to nebo dobimo zvezde, po katerih vsi hrepenimo. In za to ceno bi bil rad tukaj predvsem je vami hvaležen. Ta me navdahnila, da sem ne samo pokazal, kje vidim pot, ampak da ste mi vi dali moč, da grem po njej do konca. In da ne bo na koncu nesporazumov. Danes je šele začetek. Ta zmaga je šele začetek. Upam nekega novega časa, v katerem bo slovenska politika dosegla dogovor, če in kolikor bodo strankarski voditelji menili, da pri tem dogovoru lahko sodelujem in k njemu pripomorem, bom to storil z največjim veseljem, z vsemi izkušnjami in znanjem, ki ga premorem. Ta dogovor, ki bi bil dogovor o ukrepih za izhod iz krize, bi moral biti pospremljen z dogovorom, da se bo politika v teh neobičajnih časih, ker je kriza tak čas, odrekla nekaterim ravnanjem, ki so sicer povsem razumljiva v običajnih časih, v neobičajnih časih, pa lahko tako ali drugače zamajajo zaupanje političnih tekmecev in na koncu ljudi. Zdaj rabimo zaupanje ljudi. Da bomo tako kot tekmeci, kot sodelavci, skupaj oblikovali in izvedli ta dogovor. In da se bomo odrekli vsem izjavam, vsem ravnanjem, ki bi kakorkoli spodbujala čustva med ljudmi, ki bi to zaupanje, to vero, to upanje, da lahko uspemo, pokvarila. Pred vami stojim kot predsednik, ki bo prisegel 22. decembra. Do takrat se bom kot izvoljeni predsednik umaknil iz javnosti zato, da bo lahko predsednik Republike Tirk opravil svoje delo tako, kot meni, da je prav. Jaz pa se bom posvetil pripravi vseh tistih načrtov, ki so potrebni zato, da bom dan kasneje takoj začel izpolnjevati vse tisto, kar menim, da je potrebno, da ne bomo zamujali časa pri dosegi naših ciljev. Rad bi se zahvalil predsedniku Tirku in doktorju Zveru. Tekmecema, ki sta bila, tako kot sem izjavil 2-krat v oddajah, oba odlična, poštena in častna moža. To, da sem bil izbran, bi mi prav lahko vlivalo ta hip neko neizmerno čast
vendar, in s tem moram končati, me najprej predvsem postavlja pred odgovornost. In naj ne bo nobenih dvomov. Tej odgovornosti sem kos. Tem nalogam, ki so v okviru pristojnosti predsednika republike, bom kos. Delal bom tako, kot bom menil, da je dobro za celotno skupnost. Rad bi se zahvalil volivkam in volivcem, ki so mi dali naklonili to podporo. Toda hkrati bi se rad obrnil k tistim, ki mi je niso. In dejal, da bom enako imel pred očmi njihove probleme, stiske, interese, hotenja, videnja, čustva, vse, kar sodi v eno skupnost. Ne, na koncu rečem, vsi skupaj smo naša domovina. In ta naša domovina je domovina slehernega od nas. Rad bi se vam zahvalil za pozornost v času kampanje. Rad bi vas prosil, da razumete, da čas in okoliščine še posebej terjajo, da ljudje razumejo, kdo ima ta hip, kakšno od odgovornosti. Takoj, ko bom prisegel, bom začel izpolnjevati tisto, kar menim, da je potrebno za to, da se stvari čim prej premaknejo v pravo smer. Rad bi, da mi čim prej ljudje zaupajo, da delam tisto, zaradi česar so me podprli. Do takrat pa bom, to naj povem javno in glasno, opravljal preštevilne pogovore z ljudmi strankarskega, državnega, akademskega in drugih svetov. Ljudi, s katerimi sem se v času kampanje razumel in želel bi se srečati s tistimi, s katerimi se nisem. Rad bi oblikoval neko atmosfero, v kateri se bomo vsi počutili kreativne. V vsakem od nas je nekaj dobrega, je nekaj talenta, je nekaj tistega, brez česar ta naša skupna domovina ne more. In bi bila velika škoda, če bi bilo tako ali drugače, zaradi mojih ali drugih ravnanj spregledano. V tem je naša moč. Tako močna vznotraj, kot močna vzven. In ne bo nobenega dvoma. Ko bomo Slovenke in Slovenci, državljanke in državljani, premagali to krizo in enkrat jo bomo. Bomo imeli znova tisto samozavest, ki smo jo nekoč že občutili, ko smo ustanovili svojo državo. In se zavahteli med zvezde Evrope. Tam bomo tudi zaradi tega, ker smo sami bili sposobni rešiti to krizo, tudi ostali. In ta slovenska zvezda bo svetila na nebu in bo neka svetla orientacija sedanjim in prihodnim generacijam. O tem sem trdno prepričan. Zdaj bom rado volje odgovoril na kakšno od vaših vprašanj, se bom med vas pomešal, da ne bi odgovarjal z tega mesta. Rad bi se vam še enkrat skupaj s Tanjo zahvalil za vašo pozornost, tudi za razumevanje, za moje ravnanje v naslednjih dneh do prisege. Potem pa, kot rečeno, bom stojil vse za to, da bom upravičil svoje zaupanje. Hvala lepa.